Nova Slovenija je pripravila kar nekaj pripomb na predlog družinskega zakonika. Strnili smo jih nekje v 8 točk. Prva in tudi najpomembnejša stvar je prav gotovo naša zahteva, da iz predloga družinskega zakonika da se odstrani vse tisto, kar spreminja definicijo oziroma pojem zakonske zveze in družine. Za Novo Slovenijo je nesprejemljivo, da se to pojmovanje, ki ga že otroci v vrtcu poznajo, da je družina oče, mati in otrok, da sta zakon mož in žena, spreminjamo. V dosedanji ureditvi, to je v zakonu o zakonski zvezi in družinskih razmerjih iz leta 2004, imamo zelo lepo in jasno zapisano, da je zakonska zveza urejena življenjska skupnost moža in žene. Pomen zakonske zveze je v zasnovi družine. Družina pa je življenjska skupnost staršev in otrok, ki zaradi koristi otrok uživa posebno varstvo. Se pravi, korist otroka je tisto, ki jo v resnici tudi mi skušamo vse skozi zasledovati. Predlagani družinski zakonik zakonsko zvezo razširja na istospolno partnersko skupnost, ki nima v sebi biološkega potencijala za spočetje novega življenja, zato tudi zakonsko zvezo moškega in žensko oropa statusa družine. Druga točka, ki jo mi zahtevamo, je ta, da se v dobrobit otroka iz zakonika črta možnost posvojitve otrok istospolni partnerski skupnosti. Otroci ne morejo in ne smejo biti poskusni zajčki, da jih bomo dajali neki skupnosti v vzgojo in to od tistih najmladostnejših let naprej. Ta primerjava, ki se danes velikokrat pojavlja, da je bolje otroka dati istospolnemu paru, kot pa nekje eni družini, ki ima neurejene razmere. Ta primerjava ne zdrži, kajti prepričan sem, da ni center za socialno delo, ki bi dodelila otroka zakoncema, ki imata neurejene razmere. Otrok ne sme postati sredstvo za zadovoljevanje osebnih želja odraslih. Zavedati se moramo, da pravica do otroka ni osnovna človekova pravica, ki bi jo moral vsakdo imeti. Ob tem bi povedal še to, da je v Sloveniji na leto približno 400 prošenj za posvojitev, otrok, ki jih pa lahko damo v posvojitev, je pa samo kakih 20. Se pravi, prav nobene potrebe ni, da bi otroke dodeljevali istospolnim partnerjem. Tretja točka, ki jo želim poudariti, je, da se v družinski zakonik vnesejo rešitve, ki bodo preprečevale številne zlorabe prejemanja socialnih transferov, to mislim predvsem na navidezne enoštarševske družine. Ta primer je že nivo pojoč Sloveniji, ki se vsako leto ponavlja, predvsem takrat ob začetku šolskega leta in ko pridejo otroci ponovno v vrtec, ko ljudje pravijo, subvencioniranje imajo vrtec, zastonj ima vrtec, a po otroka hodi z najnovejšim dragim avtomobilom. Te zadeve je potrebno tudi v tem zakoniku preprečiti to, da ne bo veljalo to, kar danes mladi govorijo, saj se ne splača poročiti. Četrta stvar, ki bi jo poudaril, je to, da mora v družinskem zakoniku najti ustrezno rešitev tudi študentske družine. V zadnjem času se čas študija vse bolj podaljšuje, mladi in se potem ta doba rodnosti pri ženskah s tem tudi krajša. Marsikdaj bi se mladi odločili že prej za sklenitev zakona in tudi za to, da bi imeli otroke, če bi seveda tudi država
primerno poskrbela za takšne mlajše družine, za študentske družine. Tu so danes razmere slabo urejene. Študentske družine pravijo, da jih pošiljajo iz Ministrstva za delo, družino in socialne zadeve na Ministrstvo za gospodarstvo, nikjer jih nočejo imeti, ampak za Slovenijo in za slovensko prihodnost so prav gotovo te družine zelo pomembne. Peta točka, s peto točko želimo ugraditi izobraževanje oziroma pripravo mladih na zakon in starševstvo. Za vsak poklic se mladi vrsto let izobražujemo, učimo, le za poklic očeta, matere, moža, žene, ni šole, ni nobene fakultete. In v družinskem zakoniku je potrebno na nek način zagotoviti to, da bomo nudili možnost določenega usposabljanja izobraževanja. Res je, da v Sloveniji že obstojajo šole za starše, šole za zakon, ki se jih mnogi mladi že poslužujejo in zanimivo je izkušnje prav teh parov, ki so šli skozi to izobraževanje, je to, da je število ločitev teh parov zanemarljivo majhno. V bistvu sploh takih ločitev ni. In prav bi bilo, da to omogočimo vsem mladim, ki bi to želeli pokoristiti. Šesta točka našega predloga je, da se tudi cerkvena poroka lahko prizna kot uradna državno sklenjena zakonska zveza. Ta zakonik namreč že prinaša možnost na zahtevo oziroma na željo para, da se poroči samo pred matičarjem v nekje svojem zaželenem okolju. Mi pa bi želeli, da bi tudi ta zakrament cerkvene poroke, ta obred, ki ga poznamo, veljal pred državo. Če je potrebno, se pa naj tega obreda udeleži tudi matičar. Sedma točka naših pripomb pa je, da se zahteva, ki izhaja iz odločbe Ustavnega sodišča glede neskladja 22. člena zakona o registraciji istospolne partnerske skupnosti, reši spremembo samega zakona o registraciji istospolne partnerske skupnosti. Se pravi, naj se popravi, dopolni ta zakon, na katerega je imelo Ustavno sodišče svoje pripombe, kajti vedeti moramo, da predlagatelj sedaj zavaja javnost, ko govori, da je potrebno družinski zakonik sprejeti v taki obliki, kot ga predlagajo tudi zaradi te odločbe Ustavnega sodišča. Ampak Ustavno sodišče ni reklo, da je potrebno redefinirati oziroma razvrednotiti ta pojem zakona in družine, ampak je samo naložilo, da je potrebno za isto spolne partnerske skupnosti urediti zadeve, kar se tičejo premoženja in dedovanja. In te zadeve se lahko zelo enostavno rešijo v zakonu o registraciji istospolne partnerske skupnosti. In zadnja pripomba je ta, da se družinski zakonnik dopolni vsaj s kakšnim členom, ki bo govoril o dolžnosti otrok. Namreč v točki 4, dolžnosti in pravice staršev in otrok v tem predlogu družinskega zakonika, je govora samo o pravicah in dolžnostih staršev, o pravicah otrok, niti enega člena pa ni, ki bi nalagal kakršnokoli dolžnost otrok. Jaz mislim, da glede na razmere, ki vladajo predvsem recimo v osnovnih šolah in srednjih šolah, da se učenci in dijaki predvsem zelo, zelo dobro zavedajo svojih pravic, sa svoje dolžnosti pa ne vedo, mislimo, da bi v ta družinski zakonik bilo dobro uvrstiti kakšen člen, ki bi tudi njim nalagal določene dolžnosti.